Pozdravljeni na pogovoru z Darkom Tuševljakovičem in prevajalcem Vasjo Bratino. V letošnjem letu je v okviru projekta Literarni kolodvor pri Kud Sodobnost International izšel roman Vrzel. Gre za pretresljiv roman o Srbiji na prehodu iz 20. v 21. stoletje. V vzporednih in prepletenih pripovedih se razrešujejo osebne in družinske drame, notranje in zunanje bitke posameznikov iz dveh različnih generacij. Roman Vrzel je preveden že v več evropskih jezikov, Tuševljakovič je pa zanj leta 2014 prejel nagrado Evropske unije za književnost. Več njegovih knjig je bilo v ožjem izboru za najpomembnejše književne nagrade v Srbiji. Avtor živi v Beogradu in dela kot urednik in prevajalec. Pozdravljeni Darko in pozdravljeni Vasja. Torej, če začnemo pri samem naslovu, pri vrzeli, v romanu predstavljate vrzeli v različnih tipih odnosov, v intimnejših in družbenih, recimo med prijateljema, vrzeli v intimnem odnosu moža in žene, ljubimcev do družinske, generacijske in tudi kulturne vrzeli. Bi lahko rekli, da vse izhaja iz nekega prepada, nesporazuma v posamezniku samem? Ako počnemo kod naslova, kod naslova Zev, u ovom romanu predstavljate Zevi u različitim odnosima. Od nekih Zeva među prijateljima, u intimnom odnosu muža i žene, ljubimaca, do bračne, generacijske, porodične i kulturnog Zeva. Biste mogli reći da sve izlaze iz nekog prepada, iz nekog nesporazuma u samom pojedincu. Pa poenta u tome jeste da mogu da se složim zapravo sa tim pitanjem i da najčešće sukobi i konflikti sa drugima počinju sa sukobima i konfliktima unutar samog čoveka. Vsi zunanji konflikti nekje izvirajo iz človeka samega, iz njegovih notranjih konfliktov. I uvek se često setim primjera homofobije, gde se često navodi, često se objašnjava ta pojava time da ljudi koji osjećaju homofobiju zapravo imaju neke neraščišćene račune unutar sebe. Naprimer, prav pri homofobiji je značilno, da največkrat ljudje, ki so homofobi, imajo pri sebi nerazčiščene stvari. Tako je, tako da teško je potpuno biti načisto sa samim sobom. I verujem da niko od nas nije do kraja načisto sa samim sobom i otud često dolazi do jaza između nas i drugoga. Jer kad bismo svi bili potpuno načisto sa sobom, verovatno bi komunikacija tekla daleko glatkije i jednostavnije. Največji problem je, ker vsi nismo pri sebi čisto na čistem. In zaradi tega, ker nismo, prihaja do konfliktov z okolico in z drugimi. Če bi to uspeli, bi bili tudi odnosi drugačni. Dobro. Ko govorimo recimo o vrzeli v odnosih, ali menite, da nas od drugega ločuje ta naša percepcija realnosti, nekakšna metafizična omejenost, ali pa se vrzel vzpostavlja šele kasneje s komunikacijo oziroma z manjkom, nezmožnostjo komuniciranja? Kad govorimo o Zevu v odnosima, da li nas od drugog
dali smo od drugog odvojeni zbog naše percepcije realnosti. Da li je to nekakva metafizička ograđenost ili se ZEO uspostavlja tek sa komunikacijom, sa nemogućnostjo komuniciranja. Da, pa mislim da je jaz kao pojam vezan za komunikaciju mač sa dve oštrice. Jer s jedne strane on predstavlja smetnju u komunikaciji, s druge strane on čini osnovu komunikacije, jer kad bismo se svi slagali sa drugima, komunikacije verovatno ne bi ni bilo. ZEO je meč z dvema stranema, z dvema reziloma, ker po eni strani povzroča probleme, po drugi strani pa, če bi bili vsi enakega mnenja, verjetno komunikacije niti ne bi bilo. U jednom trenutku u romanu, u drugom delu, narator Damir kaže da preduslov za njegovo druženje sa Davidom, kojeg upoznaje tokom studija, upravo jeste taj uski rascep koji postoji između njih dvojice. Da je taj rascep prevelik, verovatno se ne bi družili. Ali da tog rascepa jaz predstavlja problem, ali bez njega zapravo ne može. V romanu je to dobro predstavljeno z odnosom med Damirjem in Davidom, ker je med njima ravno dovoljšna vrzel. Če bi bila prevelika, se ne bi družila, če bi bila manjša, pa tudi ne bi bilo tega odnosa. Na en način je ta vrzel v komunikaciji, v odnosu med posamezniki potrebna, ampak ravno dovoljšna. Jer prepreka u komunikaciji predstavlja izazov, jer nas tera da je nekako pređemo, da bismo nastavili komunikaciju, koja je neophodna i nužna. Ja, ovira v komunikaciji na en način je potrebna, ker če jo presežemo, je komunikacija možna. To bi bilo to. Tako. Tudi recimo prvi in drugi del romana sta ločena časovno in prostorsko, osredinjata pa se okrog dveh različnih likov, očeta in sina. Kako to, da ste za oba dela izbrali dva različna tipa pripovedi, tretjeosebno in prvoosebno? Prvi in drugi del romana tematski sta različita i fokusirata se oko dviju različitih osoba, oca i sina. Kako to, da ste za oba dela izabrali dva različita tipa naracije? Trećeosobno i prvoosobno. Da. Često sama priča diktira glas koji će je pripovedati. Nekad to i nije potpuno svestan proces. I zapravo mogu da ga analiziram samo sad unazad. Sama zgodba diktira, kakšen glas bo uporabil. Od same zgodbe je to odvisno.
Da, ako analiziram to sad iz ove perspektive, možda bih mogao da kažem da mi je bila potrebna distanca između mene i likova i zato je u prvom delu treće lice. A u drugom delu je prvo lice, međutim, priča je dobrim delom fokusirana na Davida, o kom pripoveda prvo lice. Tako da i tu zapravo postoji neki odmak. Kot pisatelj je potreboval distanco do likov v romanu. Zaradi tega je v prvem delu uporabil tretjo osebo. V drugem delu je pa pravzaprav glavna oseba David in ne Damir. In zaradi tega je s tem Damirjem tudi naredil odmik od glavne osebe. Ja, tako, ker David tudi v drugem delu romana nima sam pripovednega glasu in se vam zdi, da bi s tem Davidu vzelo neko enigmo? David v ovom drugom delu romana nema svog glasa. Da li vam se čini, da bi David sa time ostao bez neke enigme, neke misterioznosti, ako bi bilo drugčije? Da, možda meni jeste želja bila da uposlim nepouzdane naratore dobrim delom, pogotovo u drugom delu romana. I nepouzdani narator je Damir, jer mi priču o njemu i Davidu dobijamo isključivo iz njegovih usta. A priče koje David priča Damiru su dodatno nepouzdane, tako da imamo dva nepouzdana pripovedača. Ja, v bistvu je hotel nekje doseči, da imamo v romanu, bi rekel, da imamo v romanu neverodostojnega pripovedovalca. Pripovedovalca, ki pripoveduje iz svojega zornega kota. In zaradi tega tudi dobi sama pripoved nek svoj čar ali pa neko, bi rekel, misterioznost. Ker si lahko tudi bralec verjetno može i onaj koji čita da ustvari neku svoju predstavu. Ne mora sve da veruje Damiru. Ne. Tako je. Tako je, ne mora da veruje Damiru, kao što Damir suštinski ne mora da veruje Davidu. Tako da čitalac dobija dvostruku, dva puta može da mu se kliza tlo pod nogama. Dok sluša Davida i dok sluša Damira kako tumači Davida. Ja, na ta način je bralec na spolskih tleh, ker lahko ne verjame tako Damirju, pa lahko ne verjame temu, kar on pripoveduje o Davidu. In zaradi tega je nekje bralec v neki, bi rekel, aktivnejši vlogi vsem skupaj. Sve to skupa ima veze sa time što se naša stvarnost zapravo sastoji iz priča koje slušamo od drugih. Više nego od golih činjenica. Nisam siguran da gole činjenice na kraju današnje vreme i mogu da dođu do nas. Do nas dolaze samo priče koje slušamo od drugih i potpuno je na nama da li ćemo u njih poverovati ili ne. Tako da i taj moj roman je sastavljen od nepouzdanih priča. Danes živimo v svetu, v katerem ne pridejo do nas gola dejstva, ampak zgodbe. Pridejo do nas zgodbe drugih ljudi, ki jih drugi pripovedujejo. In sama gola dejstva so nekje
prikrita. In tudi to vzdušje je nekje ustvaril v romanu. Vse, kar nekje bralec dobi, so posredne informacije. Tako je, ja, se strinjam. Zdaj pa po drugi strani pa recimo interpretativno najbolj odprto delujejo pa ravno tista mesta v romanu, ki so pa posredovana v obliki zgodbe enega od likov. To je na primer Zoranova izpoved o njegovi najbolj pretresljivi izkušnji, pa Katarinina zgodba o nadrealnem doživetju z Davidom. Nam morda lahko poveste kaj več o tem? Ovako interpretacijski so najviše otvorena ona mesta v romanu, na kojima naracija ide o priči jedne od osoba u romanu. Naprimjer, Zoranova ispovijest o njegovoj iskušnji tamo kad je bio još lekar. Ili ova Katarinina priča o nadrealističkom događaju sa Davidom. Da li možete nešto da kažete o tome? Pa to se praktično nadovezuje na ovo o čemu smo malo prepričali. Moja želja nije bila da ubedim čitaoca u istinitost tih priča. Jer što su priče neverovatnije, ja sam se trudio da što više udaljim onoga ko govori od onoga ko čita knjigu. I da pustim čitaoca da sam veruje ili ne veruje u ono što se priča. Dobro. V bistvu je hotel nekje vzpostaviti čim večjo razdaljo med tistim, ki pripoveduje, in samim bralcem. In prepustiti bralcu, da se sam odloči, ali bo pripovedovalcu verjel ali ne. Što neverovatnija priča u romanu, to je onaj koji pripoveda zapravo dalje od nas. Bolj je zgodba neverjetna v samem romanu, dlje je pripovedovalec od bralca. Ja, v svetu ni magije, ognjemet pa pride od znotraj, pravi David. In tako ste v drugi del romana vpletli fantastične nadrealne elemente in v bistvu so pa z njimi posejana tudi druga vaša dela. Kakšna se vam zdi, da je vloga teh elementov? V svetu nema magije, vatromet dođe iznutra, kaže David. U ovom drugom delu romana ima puno fantastičnih, nadrealističnih elemenata. Sa njima, a ima ih i u drugim vašim delima. Koja je uloga tih elemenata? Da, pa najglobalnije rečeno, uloga ubacivanja žanrovskih elemenata u nešto što je realističan okvir priče jeste da ukaže na one neobjašnjive segmente života oko nas. Namen tega je da pokaže na nepojasnljive stvari v našem življenju. Jer baš sam nedavno video zanimljivu fotografiju na internetu
na kojoj je neko uslikao slikara koji pokušava da naslika more, ali se nalazi u tom moru i platno i štafela i plutaju ispred njega, dok on pokušava da slika to isto more. Fotografija je takva da on izgleda pre kao da će da se udavi nego što će uspeti da završi sliku. Pred kratkim je videl sliko oziroma fotografijo, na kateri je nekdo, ki skuša naslikati morje, ampak sam stoji v morju in platno s stojalom lebdi na vodi. In nekje je videti, kot da se bo prej utopil, kot pa naslikal to morje. To mi je nekako podsjetilo na insistiranje na realizmu kada pokušavamo da opišemo stvarnost oko nas. To ga je spomnilo na ustrajanje pri realizmu, kadar skušamo opisati resničnost. Jer ako pokušamo da opišemo svet oko nas samo sredstvima koja nalazimo u svetu oko nas, pre ćemo se udaviti nego ga zapravo opisati kako treba. Krećemo se udaviti, kao taj slikar. Da. Če poskušamo svet okrog nas opisati samo stvarmi, ki se nahajajo okoli nas, se bomo prej utopili, kot pa res opisali svet. Tako da, zato što svakog dana svedočimo tome koliko je svet u mnogim segmentima postao iracionalan, nerastumačiv, nejasan nama. I da bi se to prenelo na neki način u književnost, meni je najlakše da posegnem za žanrovskim elementima. V glavnem, vedno bolj nam je jasno, kako je svet nerazložljiv. In prav zaradi tega on se poslužuje takih elementov žanrskih. Ja, ker tudi vaš najnovejši roman Vzvišenost se uvršča v znanstveno-fantastični žanr. Se pravi, se vam zdi, da lahko ta bolje predstavi našo stvarnost, resničnost? Vaš najnoviji roman Vzvišenost spada v znanstveno-fantastični žanr. Da li vam se čini, da tako možete bolje predstaviti našu stvarnost? Pa upravo se o tome radi. Da. Ne bih ja njega nazvao čistom naučnom fantastikom. On je opet neka mešavina. U njemu ima naučno-fantastični element koji je dosta jak, ali s druge strane, život u Beogradu koji ja opisujem se ne razlikuje mnogo od onoga što poznajem u mnogim segmentima. Ta roman ni popolnoma znanstveno-fantastičen, pa tudi življenje v Beogradu, ki ga očitno opisuje, ta roman nekje na en način lahko s temi elementi boljše opiše. Moja namera je bila zapravo samo da produžim sadašnju situaciju u neku blisku budućnost i da na neki način pretpostavim kako bi to moglo da izgleda sutra na osnovu ovoga što vidimo danas. Njegov namen je nekje predstaviti bližnjo prihodnost glede na to, kakšna je sedanjost. Ja, pa če se vrnemo spet nazaj k družbenim tematikom, ki jih odpira vrzel, se vrzel med spoli morda vzpostavlja predvsem z našim dojemanjem, recimo z Bogdanovim konceptom, s pojmovanjem moškosti.
Da li, ako se vratimo na ZEV, ako se vratimo na ovaj jaz, da li se ovaj jaz između muškaraca i žena uspostavlja sa našom percepcijom, na primjer sa Bogdanovim konceptom muškosti? Ja mislim generalno da taj jaz, razlika postoji i uvek će postojati, ali je činjenica da prestankom nužnosti fizičke snage, industrijskom revolucijom smo došli u situaciju da fizička snaga više nije toliko važna. I prestankom te važnosti zapravo ta razlika postaje mala. A Bogdan pripada generaciji kod koje, čini mi se, ta fizička snaga je i dalje bila veoma važna i kod njega je ta razlika onda još naglašenija. Kod mlađih generacija koje više nemaju taj koncept nužnosti i važnosti fizičke snage i razlike između muškarca i žene u tom smislu, ta razlika više nema toliko važnosti. Tu se vidi razlika med generacijami. Starejše generacije so še nekje dajale precejšen pomen fizični moči, telesni moči. In to je vidno pri Bogdanu, tale moški princip. Medtem ko mlajše generacije, ker danes fizična moč ni več tako pomembna, temu ne dajejo več posebne pozornosti. Jer danas da biste vodili rat, ne morate da budete Rambo, dovoljno je da možete da pritisnete dugme. A za to je svejedno kog ste pola, recimo. Danes, da bi se bojevali, ni treba biti Rambo, ampak je treba vedeti, kater gumb pritisniti. Samo to. In fizična moč ni več tako pomembna. Zanimiva je tudi generacijska vrzel, ki jo opisujete, in ta nastane kljub temu, da različni generaciji vedno v določenem obdobju soobstajata. Za kateri dve v okviru srbskega družbenega konteksta bi rekli, da najtežje najdeta skupen jezik, in zakaj se vam morda zdi tako? Zanimljiv je ovaj generacijski jaz, ko jo opisujete v ovom romanu. A nastaje ovaj jaz uprkos tome da različite generacije uvek koeksistiraju. Koje generacije najteže komuniciraju negde u okviru srpskog društvenog konteksta? Da, nisam siguran da se to u Srbiji razlikuje od bilo koje druge teritorije. Da. Može to, pa ću nastaviti. Se mu ne zdi, da bi bilo v Srbiji kaj drugače kot drugje po svetu? Mislim da je novi milenijum zaista doneo veliku razliku između toga kako svet shvataju mlade generacije, milenijalci, generacija Z, generacija Alfa, kako se već nazivaju, između njih i između generacije koja je negde između i između, recimo, generacija mojih roditelja. Mislim da su te razlike danas veće nego što su bile pre 30 ili 50 godina.
Zdi se mu, da so danes te razlike večje med temi mlajšimi generacijami, kot so milenijci in poznejši, kot pa med, rečemo, to srednjo generacijo ali pa generacijo naših staršev. Da so danes te razlike večje. Da, jer nekako imam sve više utisak da se lakše složim oko raznih stvari sa starijom generacijom, recimo sa svojim roditeljima, nego što mogu da nađem neku zajedničku tačku sa tim novim generacijama kojima sam možda čak godinama bliže. Ali jednostavno nešto se desilo na prelasku između vekova što je te nove generacije dobrim delom učinilo vanzemaljcima za nas. Četudi je nekje po letih bližje mlajšim generacijam, se lahko bolj razume z generacijo njegovih staršev, kot pa s tem mlajšimi. Kot da bi prišlo do nečesa na tem prehodu v novo tisočletje, da so te mlajše generacije videti kot da niso z tega sveta. A ako ćemo da govorimo baš o ovoj teritoriji, onda možda jedinu razliku, zaista važnu i veliku, čini mi se, mogu da vidim između generacija koje su doživele staru Jugoslaviju i njen raspad i generacija koje su se nastale, koje su se rodile nakon što se to sve skupa desilo. To je možda, ajde, ako kažemo endemski, nešto što je specifično verovatno za ovaj teren, to bi možda bilo to. Edino razliko z drugim svetom nekje vidi v tem, v razliki med tistimi generacijami, ki so prejšnjo državo doživele, pa tudi doživele njen razpad, in generacijami, ki so se rodile po teh dogajanjih. Da tu vmes je verjetno še največja vrzel v tem prostoru. Dobro. Ja, omenili smo že, da je roman bil nominiran tudi za mnoge nagrade v vaši državi. Mene pa še zanima, kako je bil sprejet med občinstvom. Ste dobili kakšne odzive mlajše, starejše generacije? Ovaj roman, za ovaj roman bili ste nagrađeni više puta. A koji su bili odzivi čitalaca i tako? Pa, Evropska nagrada je donela publiku izvan Srbije. To je jasno. U tom smislu roman je dobio priliku da dobije neke nove čitalace. Evropska nagrada je prinesla nove bralce in s tem je tudi dobil roman priložnost, da ga spoznajo drugi bralci s to evropsko nagrado. Ali zanima nas, kako je bil prihvaćen v Srbiji? Da li so bile neke reakcije od čitalaca v Srbiji i da li su bile neke reakcije od čitalaca vani? U Srbiji su ljudi lako prepoznali period koji ja opisujem. Pogotovo drugi segment koji se dešava 90-ih, u vreme sankcija, u vreme protesta, u vreme vlasti koju svi znamo kakva je bila i šta je radila. Tako da ta podloga koja se nalazi ispod priče je nešto sa čim su ljudi uglavnom mogli da se poistovete.
V Srbiji so se lahko bralci poistovetili s samim romanom, s časom, v katerega je postavljen, ker so sami tudi doživljali vse to. Tako da u tom smislu za njih nije bilo velikih iznenađenja i nije bilo reakcija koje bi, da tako kažem, osporavale način na koji sam ja to opisao. A koje druge reakcije, ovako ugodne i tako? Pa uglavnom su bile dobre reakcije, možda upravo zato što je slika koju sam dao na neki način univerzalna, svi smo je doživjeli. Zaradi same univerzalnosti je bil roman dobro sprejet v Srbiji. A što se tiče drugih teritorija, odnosno ljudi koji su to čitali, a koji nisu u Srbiji, mislim da postoji tu jedna zanimljiva stvar koju sam zapravo otkrivao tek sad, nakon što je ovaj roman dobio priliku da izađe iz okvira Srbije. A to je da na stranom, recimo zapadnoevropskom, da tako kažem, tržištu, publika nekako očekuje od vas da baš o tome pričate. Nekako stiče se utisak da kao da ste ugrožena grupa. Kao kada bi se od žena očekivalo da samo pišu o ženskim problemima, od obojenih ljudi da pišu samo o rasnim problemima. Tako se nekako od nas očekuje da pišemo o toj našoj bližoj istoriji, jer to je nešto po čemu nas ti drugi ljudi znaju. Kar se tiče pa Zahodne Evrope oziroma same Evrope, je pa dobil občutek, da nekje tam bralci oziroma občinstvo pričakujejo, da pisatelji z teh področij bivše Jugoslavije pišejo ravno o teh temah. Ker ravno po takih temah nas Zahod pozna. Ono što mi se svidelo u tome jeste što je to prilika da se ta priča ispriča nekome koje nije doživeo. A ono što mi se nije svidelo jeste upravo to očekivanje da baš mora o tome da se piše. Na en način mu je v redu, da se bralci, ki tega niso doživeli, lahko s tem seznanijo, po drugi strani pa ravno to pričakovanje se mu ne zdi v redu. Jer jedno je kad ja osetim potrebu da to pričam nekome ko živi u stanu pored mene ili nekome ko živi u drugoj zemlji. Ali drugo je kada se to očekuje od mene. Mislim, ne od mene, od bilo kog pisca iz ovog regiona. Nekako ne sviđa mi se ta vrsta nametnute obaveze. Ni mu všeč nekakšna primoranost v to, da piše ravno o teh temah, ker je pač pisatelj z teh področij. Tudi nasplošno se mu ne zdi v redu, da bi morali pisatelji z področja bivše Jugoslavije pisati samo o takih temah. Jer nekako Francuz može da piše o čemu god želi. I to će biti jednako prihvaćeno i njegovo će se delo meriti samo na osnovu toga da li ono valja ili ne valja. Dok pisavci iz Srbije ipak će biti čitaniji ako piše o traumama od pre 20 godina ili 30. Naprimer, kak francoski pisatelj lahko piše
o katerikoli temi od nekega srčnega pisatelja se pa pričakuje, da bo pisal samo o teh travmah zadnjih 20-30 let. In to mu ni všeč. Ja, dobro povedano, res. Ja. Če se... Ja. To je to. Mislim, da sem odgovoril. Ja, ja. Super. Če se vrnem še malo k nagradi Evropske unije za književnost, ki ste dobili leta 2017, nekaj malega ste že povedali o tem, da kakšne poti je to odprlo vrzeli, pa ste morda dobili priložnost tudi pri drugih romanih, da se jih prevede v druge jezike, da pridejo do širše množice bralcev? Dali ste Zbogjaza, Zbogovog romana i ove nagrade dobili mogućnost i za druge vaše radove, druga dela? Postoji neko interesovanje, čak me je iznenadilo zapravo da postoji interesovanje i za priče, za zbirku priča, jer uvek nekako roman caruje, niko neće da objavljuje priče. Međutim, desilo se zapravo to da eto, neko interesovanje za romane. Vidjet ćemo šta će od tih stvari ispasti i da li će se nešto od toga pojaviti, ali jeste nagrada za jaz na neki način istakla i ove druge knjige u očima drugih zemalja. Da. Ja, ta nagrada in uspeh tega romana je vzbudil zanimanje tudi za druga njegova dela v širši Evropi. Bo pa še videl, kaj bo prinesel časa. Tako, zdaj pa še zadnje vprašanje za vas, Vasja. Bi morda izpostavili kakšne specifike prevajanja vrzeli? Ste se soočali s kakšnimi posebnimi jezikovnimi izzivi? Meni se je zdel tale roman Vrzel zelo zanimiv, zaradi tega, ker je dvodeln. Občutek imaš, da prevajaš dva romana. Da so to dva romana v enem, ki pa sta speta med sabo. In ker sta speta med sabo, je treba zelo paziti na uporabo terminologije, samih izrazov. Po drugi strani je pa tudi dosti specifično srbski roman in je bilo nekaj iger besed v samem romanu, ki jih je bilo treba prevesti v slovenščino. Pri tem mi je pomagal tudi sam avtor, ko sem ga vprašal za nasvete glede določenih specifik. Pa še nekaj je zanimivo, ker se dogaja na določenih prostorih, je bilo potrebnega tudi nekaj, bi rekel, nekaj Google Street View, nekaj uličnih pogledov, ko je bilo treba kar pogledati, če sem hotel verodostojno prevesti določene stvari. Ja, res zanimivo. Avtor je že prej omenil, da sta morala sodelovati pri prevajanju romana, tako da vidim, da je bilo vajino delo zelo uspešno. Dobro, hvala. Jaz se vam zahvaljujem za tale zanimiv pogovor in vam želim lep večer še naprej. Hvala. Enako.